Spoštovani, v spopadu z epidemijo smo na prelomnici. V veliki meri smo jo uspeli zajeziti, vendar je virus še vedno med nami. Tudi število mrtvih nam žal narašča. Dosedanji uspehi pa nam vseeno omogočajo postopno sproščanje nekaterih omejitev. Včeraj smo tako vstopili v čas tveganja, za katero računamo in upamo, da je razumno. Koliko bomo zaradi narave razvoja bolezni lahko videli in dokončno ocenili še čez 10 do 14 dni. Naslednje sproščanje omejitev lahko pričakujemo po prvomajskih praznikih, seveda pod pogojem, da bodo rezultati testiranj na COVID točkah in rezultati raziskave na splošnem vzorcu ugodni. V zadnjem mesecu smo zagotovili znatne dodatne zmogljivosti ter boljšo organizacijo v zdravstvu, ter tudi dokaj reden dotok osebne zaščitne opreme. Kot narod smo se v veliki meri naučili novih higienskih pravil, upoštevanja varne razdalje in pravilne uporabe osebne zaščitne opreme. Občine so v novih težkih pogojih poskrbele za stotine življenjsko pomembnih malenkosti, ki omogočajo čim bolj normalno življenje. Gospodarstveniki in trgovci so se dobro organizirali za poslovanje v novih razmerah. Dokazali smo, da zmoremo. V naslednjih tednih zato potrebujemo zdravo kombinacijo znanja, previdnosti in odgovornosti, da bomo našli pravo mero med sposobnostjo nadaljnjega obvladovanja epidemije ter sproščanja zapor. Odločilna pa bo naša sposobnost odkrivanja novih okužb v čim bolj zgodnji fazi, testiranje vseh njihovih rizičnih stikov ter možnost uporabe aplikacije za nadzor gibanja okužb. Če bi takšno aplikacijo že lahko uporabljali vsaj na prostovoljni osnovi, kot je že pred mesecem dni predlagala vlada, bi lahko vsaj v nekaj najmanj prizadetih regijah ob razumnem tveganju odpravljali omejitev gibanja na občino bivališča. Ponovno poudarjam nekaj, kar očitno razumejo vsi po Evropi in po svetu, le v Sloveniji imajo s tem nekateri še vedno težave. Bolj natančno smo sposobni odkrivati, omejevati in nadzorovati vire okužb, manj omejitev je potrebnih za 99% vseh ostalih. Epidemija pa pušča za sabo ne samo zdravstvene, ampak tudi gospodarske, socialne in politične posledice. Vlada je danes sprejela dva pomembna zakonska predloga. S prvim dopolnjujemo prvi protikorona paket. Finančna blazina je z njim deloma dopolnjena, zaokrožena in tudi dodatno usklajena. Med prejemnike dodatkov za od epidemije prizadete in ranljive skupine je na več kot milijon podlage iz prvega paketa dodanih še preko 300 tisoč upravičencev. V 5 delovnih skupinah, ki so pripravljale dopolnitve, je sodelovalo na stotine deležnikov, med njimi vsi socialni partnerji ter vse tiste nevladne organizacije, ki pomagajo pri odpravljanju posledic epidemije. Na desetine njihovih predlogov je vlada upoštevala in vključila v zakon. Ni pa bilo mogoče šteti med posledice epidemije številnih starih težav in problemov. Te bomo reševali z drugimi ukrepi. V sodelovanju so bile v dobri veri povabljene tudi vse opozicijske stranke. Žal smo od večine njih namesto predlogov dopolnitev prejeli nesmiselne medijske napade na delovno gradivo, ki smo jim ga dobronamerno posredovali v dopolnitev. Z drugim zakonom o zagotavljanju likvidnosti dodatno omogočamo ohranitev proizvodnih in razvojnih potencialov slovenskega gospodarstva. Država Slovenija bo za najete kredite do določene višine jamčila podjetjem in posameznikom, ki opravljajo gospodarsko dejavnost. S tem je oblikovan dodaten kreditni potencial preko 2 milijard evrov, s katerim bo slovensko gospodarstvo bistveno lažje prebrodilo nekatere posledice epidemije. Tudi v času epidemije moramo ohraniti zdrave potenciale našega gospodarstva, s tem delovna mesta in preko tega vse vitalne elemente socialne države. Napori za oblikovanje evropskega dolžniškega inštrumenta, s katerim bo mogoče ali pa s katerim bi bilo mogoče vsaj del bremena epidemije razporediti solidarnostno in na daljše obdobje, še vedno potekajo. V
četrtek sledi nov krog pogajanj v okviru Evropskega sveta. A žal smo zaenkrat prej kot preboju bližje manjšemu kompromisu, a upanje umira zadnje. Ne glede na različne odprte možnosti financiranja posledic epidemije se moramo zavedati, da bomo morali vsa sredstva, ves denar, ki si ga sposodimo, nekoč poplačati. Tudi zato bomo naredili vse, kar je v naši moči, da bomo to sposobni brez prevelikih šokov za blaginjo Slovenije. Vemo, da se bodo po premagani epidemiji ponudile tudi nove priložnosti. Tisti, ki bo iz te krize izšel z manj škode in več ohranjenimi ali celo prenovljenimi kapacitetami, bo močnejši, bolj konkurenčen in zato uspešnejši. Najnižja cena nafte v zgodovini in nekatere druge spremembe prinašajo tektonske premike v mednarodno-ekonomska in politična razmerja. Nekdanja prednost je lahko današnja šibkost in obratno. Slovenija ob teh premikih manj prizadeta in od nas je odvisno, koliko bomo sposobni prednosti, ki jih ohranjamo, izkoristiti. Poiskali bomo tudi notranje rezerve, eno večjo smo na primer že našli. Strošek razkošne obnove hotela na Brdu, na primer, predviden od prejšnje vlade za potrebe predsedovanja Evropski uniji v višini 40 milijonov evrov, bomo zmanjšali za 4-krat. Prav ste slišali, za 4-krat. Kljub temu bo predsedovanje normalno izpeljano. In še kar nekaj podobnih rezerv je na vidiku. Za razliko od zadnje gospodarske krize, likvidnost slovenskih bank zaenkrat ni problem. Imajo dovolj kapitala za izdatno podporo gospodarstva tako v času krize, kot za financiranje v času izhodne strategije. Evropska centralna banka jim je zagotovila tudi dodatne vire kreditiranja. Zato bo naš naslednji največji izziv odprava preštevilnih birokratskih ovir, ki onemogočajo hitrejši razvoj, čeprav smo ga sposobni financirati. Zato, da zagotovimo več investicij, več delovnih mest in boljše plače zaposlenim. Da ujamemo že prvo fazo prenosa proizvodnje številnih produktov iz Azije nazaj v Evropo, ki se zaradi geostrateških posledic epidemije že začenja. Da omogočimo sprostitev pregovorne slovenske podjetnosti, ki je doslej marsikdaj žal lažje rodila sadove v tujini kot doma. To bo na kratko vsebina tretjega, zadnjega, tako vsaj upamo, paketa v spopadu z epidemijo, ki ga načrtujemo že za naslednji mesec, za konec maja. Z njim bomo zagotovili čim lažji prehod nazaj v čim bolj normalno življenje. Z njim bomo tudi podaljšali nekatere ukrepe iz prvega paketa za tiste panoge, predvsem za slovenski turizem, ki so najbolj prizadete in kjer letos žal zagotovo ne moremo pričakovati hitrega ali celovitega okrevanja. Spoštovani, dobrih 5 tednov deluje nova vlada in lahko primerjamo nekatere stvari. Slovenija v spopadu z epidemijo v tem času spet med državami z dobro prakso. Hvala vsem, ki ste to omogočili. Predvsem hvala vsem, ki svojim odgovornim ravnanjem rešujete življenje. Ta danes niso samo v rokah zdravnikov, ampak v rokah nas vseh. Vsak med nami lahko brez vedenja in krivde virus prenaša in njegov prenos po odkritju tudi uspešno zaustavlja. Vsak med nami je lahko del rešitve, kot tudi del problema. Žal bo tako ostalo še naprej vsaj nekaj časa. Zato držimo skupaj tudi tako, da se tega zavedamo in ravnamo odgovorno. Tako bo Slovenija sposobna hitrejšega tempa vračanja v čim bolj normalno življenje. Če ne bo preveč polen pod nogami, bomo lahko Slovenijo z dobrim vodenjem uvrstili tudi med tiste države, ki bodo za epidemijo plačale najmanjšo ceno in bile zato sposobne hitrega okrevanja ter ponovne rasti blaginje. Naredimo vse, kar je v naši moči, da bomo sposobni izkoristiti tudi vse nove priložnosti, ki se bodo zagotovo ponudile. Hvala vam in ostanite zdravi.